Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so sme. Kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dober večer, vdaji, kdo vam laže. Danes je vaš večer in vaša telefonska številka oziroma naša, na katero vi kličete, 05-933-7920, neposredno v studio, kjer lahko poveste, komentirate, pohvalite, karkoli pač želite. Edina slovenska televizija, ki to omogoča, zato nas tudi poskušajo utišati. Ampak, ker smo izstavili račun AKOS-u za predvajanje tistega opozorila, ki so ga zahtevali, so nam ga zavrnili in kot prejšnji teden tega opozorila ni več in ga tudi ne bo, dokler ne bodo začeli plačevati naročenih oglasov. Sicer pa, ne, prej še ena stvar. Gospa iz Prebolda, ki ste nam pisala, da imate težave, dejte prosim jutri poklicati na našo telefonsko številko, nimamo vašega kontakta in vam bomo probali nekako pomagati. Ne moramo rešiti vseh problemov, ampak vam bomo poskušali pomagati. Tako da jutri, tam po 9. uri, pokličite na našo brezplačno telefonsko številko in bomo poskušali najti rešitev. Vsaj malo pomagati. Zdaj pa tisto, kar je wow, kakšen čudovit dan je bil danes v Ljubljani. Res, tako. Zadišalo je po pomladi, močno, ej, kmetje, vsi, ki ste prišli, vsaka čast, klobuk dol. Ja, to je to, ko se počutiš, ko začutiš slovenskega kmeta, ki se je končno zbudil in je rekel, dost vas imamo. Res, traktorjev, ne vem koliko jih je bilo, 300, 400, 500, ogromen v glavnem, ljudi, kmetje, ki so povedali jasno, kaj hočejo, to niso bili neki kolesarčki. To je bila ta Slovenija je bila v Ljubljani danes po dolgem času in jaz sem res lahko rečem čudovit dan in zdaj pa verjamem, da bo dober, da teli pajaci, ki so gor, ne morejo dolgo ostati, ker ko se pa zbudi slovenski kmet, pol je pa konec. Dekleta, fantje, vsi, ki ste danes prišli, tisti, ki ste podpirali, res še enkrat, čestitke, bravo, ponosen sem. Ponosen sem, tako, danes, ko sem šel po Ljubljani malo, ko sem vas videl, sem rekel, to je to. To je to, naslednjič pa še v večjem številu, pa 3. maja še upokojenci, pa pol vsi skupi, pa da jih vidimo. Da jih vidimo. Ampak gremo na vas. Dober večer, kdo je z nami? Dejte televizijo stišati, prosim. Dober večer. Dobar večer, izvolite. Halo? Ja, izvolite, kar povejte. Kličem iz Štajerske. Ja. In najprej bi vas lepo pozdravila, gospod Tomašič. Lepe pozdrave, hvala za vaše oddaje. Hvala tudi vam. Predvsem za oddajo Hajek o ponedeljkih, ja. In tudi za oddajo v nedeljo. Zelo hvala, lepo so lepe. Bom prenesel čestitke avtorjem. Oddaje so kvalitetne. Potem bi pa sem vesela, da ste začeli navajati Goloba z njegovimi pravilnimi pridevniki. Da je diktator in fašist. To že jaz dolgo mislim, zato ker od takrat, ko sem ga videla, ko je nastopal, on ima prav tiste, pravi, da je primorc.
pa tudi po Mussolini je menda kaj potem, ne samo po Primorci. Tako da tega pa še lažnivec, zato ker cena elektrike je skozi enaka, tudi plina, nič manj ne plačujemo. Nič manjše cene nimamo, enako plačujemo. Kar se tiče hrane, hrana se je podražila tako, da to kmetijska ministrica lahko govori, kar hoče, Golob tudi. Ni res. V trgovini je vse drago. Ni res, da se je pocenilo. Jaz ne vem, koga oni kupujejo, kaj jejo. Ne vem. Normalni Slovenec to ne more... Mora nekaj pojesti, pa mora biti koliko toliko še kvalitetno. Ne? Ja. Vse pa nismo, zakaj smo pa delali celo življenje? Da še tega zdaj več nimamo. Ne? Kaj se tiče gospe Klakočar in Pašek, šli so v Afriko, da posvojijo opico. Namesto, da bi posvojile otroka, za ta 300 evrov bi lahko posvojila dva otroka, da bi se lahko šolala, izobraževala in imela hrano malico v šoli, da bi bila preskrbljena in da bi se lahko došpala, da bi imela neko boljše življenje. Ne vem, kaj je opico. Potem novinari, določeni novinari pri RTV še kar naprej štrajkajo, ne vem, kaj bi radi, podpira jih celo gospa Musar. To so sami levičarski privatizerji, paraziti v eni besedi. Kar pa se tiče nevladnikov. Nevladniki komandirajo vlado, katere zakone mora sprejemati, kako se mora sprejemati, imajo večjo besedo kot pa vlada. Vlada pa ne vem, ali je res tako umna, ali je nesposobna, da jo lahko komandirajo nevladniki. Kaj se pa tiče, vlada misli spet povečati socialno pomoč. Že drugi krat. In zakaj za socialce je, tisti, ki lahko delajo, naj grejo v službo, pa naj grejo delati, tisti, ki so pa bolani, pa naj dobijo socialno pomoč. Za nas, upokojence, pa ni, ki smo garali celo življenje. Najlepše vam hvala in še tako naprej. Hvala lepa tudi vam. Za tole, ja, katastrofa. Se zato 3. maja v Ljubljano pokazati, glejte, edini način so protesti, mirni protesti in danes in že zadnje dneve, zadnje tedne in mesece se vidi letošnje leto pravzaprav razlika med poštenim, klenim Slovencem, ki protestira dostojno na nivoju nobenega nasilja, nobenih izgredov, nobenega razbijanja, nobenega pretepanja policistov ali pa razbijanja kamer, pretepanja novinarjev in tako naprej, dostojno in na nivoju, ampak odločno. Ampak odločno. In še enkrat o današnjem shodu, puntu kmetov, res vrhunsko, moram pa nekaj reči. Nekateri mediji so pisali, v Ljubljani so prišli kmetje z traktori vrednimi 100 tisoč evrov. Ne vem, če je bil kakšen 100 tisoč evrov, pa tudi, če je bil. Večinoma so bili tudi kakšen zelo star. Ampak, kaj je z vami? Traktor primerjate, kot da bi šlo to za nek luksus. Se traktor ni za namorje se pelati, pa afnat po cestah, pa tako naprej. Traktor je delovni stroj, če še ne veste, gospoda, ki pišete o tem, koliko je to drago. To je delovni stroj, namen traktorja, zakaj se uporablja za pridelavo hrane, dragi moji. Ne za afnanje po ljubljanskih obvoznicah, to, kar delajo otroci bogatunov iz Ljubljane z raznimi, ali pa predsednica republike z Maseratijem in tako naprej.
Ampak za primerjavo, sam za primerjavo, bom na hitro zračunil, potem pa gremo na telefon, ko že čaka. Glejte, recim, pa ni bilo, ampak da je bilo, da so bili vsi traktori vredni 100 tisoč, ker ni, ne, bedarija. Ampak, pa da jih je bilo, rečemo, 400, jaz ne vem, koliko jih je bilo, 300, 400, 500, ampak rečemo 400, da bo lažje računati, to je 40 milijonov evrov. In vam se zdi to sporno in to imajo ljudje, ki so prigarali, ta traktor mu ga ni šenku noben, da lahko pridelujejo hrano, da upravljajo svoj poklic. Koliko smo je država že odpisala Zoranu Jankoviču? A, 40 milijonov. To je pa v redu, a ne? Ampak gremo naprej. Dobro večer. Boris, dobro večer. Pozdravljeni. Ja. Evo, sem vaš gledalc s spoštovanjem z vašo desnico. Pa sem rekel, da se moramo glasiti, ker tole vas vsakokrat spremljam. Boris, zdaj gledam včerajšnjo oddajo, ki je bila tega Miha Breca. Mm-hmm. Res ne moram verjeti, toliko let je bil v stranki SDS. A si je temu človeku že čist zrolalo, ali kaj je z njim, ne vem. Ker sem ga poslušal, pa še tole, Boris, čist kratek bom. Poglej, vse tu, kar se zdaj dogaja, prav je s tem štrajkom. Vlada pač pravi, da bo začela v javnosti, se prav ne bo več tako na bi rekel, da lahko spremljamo, da čutimo, da vidimo, da slišimo, kaj se dogaja, vse nekaj na tihu. Jaz tako si mislim, da ona bo zdržala do ta mandat sigurno. Ampak zgodilo se bo, uzakonili bojo vse, kar bojo pač mogli in dobrih in mislim, da malo dobrih pa veliko slabih zakonov. Potem pa, ki vlada pride za no, ne bo mogla kaj dosti napraviti, Boris. Mm-hmm. To me najbolj skrbi, tako da delajte naprej, ste v redu, Boris, te pozdravljam in vse tvojo ekipo, držite se, bodite fejs. Hvala lepa, lahko noč. Hvala tudi vam za tale komentar. Ja, bojazen je, da bodo poškodovali našo demokracijo, tako da bo težko popravljiva ali pa da naslednja vlada ne bo mogla popravljati. Zato je še toliko bolj pomembno, da se udeležujete protestov, da se opominja to vlado, da ga neha, ba bom rekel, srat. Ker to, lejte, oni so rekli, nehali bomo obljubljati, ampak bomo kar naredili. Jaz sem še to razlagal, ni problem v tem, da vi obljubljate. Vse morate javno seznanti, kaj nameravate narediti. Problem je, da obljubljate slabe stvari, ki ne koristijo, ki niso uprit kvalitetnemu življenju Slovenk in Slovencev, državljanov in državljank, davkoplačevalcev. Se ne vem, če ste sposobni na vladi to dojeti. Vaša naloga je, da dvigujete kvaliteto življenja. Ne pa, da skrbite za svoje riti. Gremo naprej. Dobar večer. Dobar večer. Tule pa iz Vlaškega kličem. Ja, izvolite. Zdaj bi pa jaz rada povedala tem levičarjem, da bi si orenk pogledali, kako se protestira. Tepore se prijavi, potem se pa protestira tako, kot se more, človeško in res lepo. V primerjavi z tistimi levimi protesti, ki so bili dobesedno huliganski in vse to so pač, to je odraz levice. Bi pa še nekaj povedala, ko so tako levičari govorili, kako nas je strah. Zdaj nas je pa resnično strah. To, kar se zdaj dogaja, res prihaja v tiste čase, ko so naše babice pa detke živeli, ko si niso upali nič povedati. Zdaj pa prihajamo v te čase. In vsi tisti, ko tako levico zagovarjajo, se ne malo zamislijo, če vejo, sploh, kaj je diktatura, ki jo trenutno imamo. Tako da podpiram čisto vse te proteste,
prav je tako, pa še bolj množično bo treba, da bojo ja malo toti le naši levaki, lenuhi spregledali, pa videli, da se morajo maknati. Res jih želim. Vam pa, Boris, čim bolj uspešno še pa ustrajno. Ja, no? Hvala lepa tudi vam. Vsekakor bomo ustrajali, ne smemo se predati. Čim več ljudi mora izraziti svoje voljo, svoje prepričanje, povedati, ustaviti jih je treba. No? Ustaviti jih je treba. Ja, drvimo v diktaturo, poskusi omejevanja govora, poskusi utišanja kritičnih enoumnje na strani mainstream medijev, da ne govorim naprej, ampak počasi, verjemite mi, počasi se to obrača. Vsak, ki pride na protest, vsak protest, vsak protestnik, vsaka pošteno izgovorjena beseda ima svoj vpliv. Učinek ni takojšen, ampak treba je ustrajati. Pa danes ste prišli, pa je treba priditi 3. maja, pa je treba priditi, kolikrat bo treba na koncu vsak dan in pokazati razliko. Se spomnite tistih kolesarčkov, kolesarjata, par se jih je trajbal tam s kolesi, pa so rekli, to je, mi smo ljudstvo, mi smo glas ljudstva. Zdaj so pa protestirajo gasilci, medicinske sestre, kmetje, upokojenci, različne skupine. Protesti so prijavljeni, niso ilegalni, dostojanstveni na nivoju. To je Slovenija, na katero sem jaz ponosen. Zakaj? Ker vsi Slovenci ne bi obstali tisočletja, če bi nas lahko glih čist vsak takole zvozil, pa da bi zginil. Dobar večer. Ja, dober večer. Drago pri telefonu. Ja, pozdravim, Drago, izvolite. To se pravi, glede na tele proteste, ki se dogajajo, se vidi velika razlika, kaj, to se pravi, kako kulturni so zdaj, kaj prirejo nam, kaj so prirejo levaki, a ne. Mislim, da po taki množici ljudi, ki je bila prisotna na upokojencih, danes pri kmetih, pa so bili stroji, zaton, kmečki stroji, pa verjetno ni po Ljubljani toliko mazanije, ko je bilo v času nekaj kolesarjev, pa je bilo polno smeti in razbitin in tako naprej. Zdaj, red bi povedal pa to, da me malo skrbi, ko vidim na teh protestih, da ni mladih ljudi. Narečem, danes je bilo zraven teh kmetov kar neke mladine, ampak pri upokojencih, ko so vabljeni tudi drugi, pa ni udeležbe te srednje generacije, mlajše generacije, ne vem, ali res niso zainteresirani za našo stvar, slovensko stvar, ali je res to, kar je že neka stranka, to se pravi v leta 42 tradicionalna stranka zapisala, da ljudje verjamejo barabam in so gluhi za resnico. Gleda, da je to to, ker to če se verjame enmu Jankoviču, da je tudi na teh protestih v Ljubljani, ko se gre za pitno vodo Ljubljančanov, tako nizka udeležba, pa je na vse zadnje, vse 1000 ali pa 1500 ljudi ni tako malo, ampak če se gre pa za Ljubljano, bi pa lahko bilo to bistveno drugače. To, mogoče, ja. No, pa še mogoče en predlog. Ne? Vem, da je težko ljudi spraviti nekam od doma na proteste, sploh iz cele Slovenije, da pridejo, ampak lahko pa svojo miselnost, da so z nami, ki smo na protestih, izrazijo s tem, da to se pravi na dan, ko je protest, izobesijo slovenske zastave. To se potem pokaže tudi po vseh in tako naprej, če bojo veseli tisti dan, ko bo protest slovenske zastave, da so z nami. Lepo se imejte in lahko noč. Hvala lepa za ta predlog. Ja, dejmo, vsak dan, ko je protest, kdor ne more na protest, naj izobesi slovensko zastavo, da se bo videl, koliko ljudi podpira. Pa tudi v mislih podpirajte, tako kot sem rekel, vsak korak, vsako dejanje je pomembno, ker zdaj gre pa zares. Mi se premikamo proti točki, ko ni več povratka. Te, ki so zdaj gor, želijo uzurpirati oblast, si jo totalno podrediti, spremeniti zakone, celo ustavo grejo spreminjati. Jaz iskreno upam, da Nova Slovenija tukaj ne bo sodelovala, čeprav sodeluje
In to lahko pomeni resne, resne težave. Vemo zdaj vsi že vemo, kaj pomeni voliti nov obraz, ne, ki ni nov, ampak da je to katastrofa. Upokojenci najbolj to občutijo. Ne. Za vse je denar, sam za upokojence ni. Tako da obetajo se novi davki. Ne. Zdaj imamo že, je recimo vlada dvignila trošarine na gorivo, zato da se ni pocenilo in zdaj je na dan sem gledal, je na Hrvaškem 11 centov cenej. Ja, tisti, ki smo bliži Hrvaške, bomo hodili tankat na Hrvaško, ne? Kaj pa tistih 10 km čez mejo? Idi pa na tankat, le, pa prišparaš 6 evrov. Za nekoga je to malo, za kaga goloba je to brez veze. Lejte, pa je. Ja, gremo naprej. Dobar večer. Ja, dobro večer, gospod Bodis, Ana pri telefonu. Tako, pozdravljena, Ana, izvolite. Tako sem jaz danes čutila, ker sem videla traktoriste na cesti. Jaz sem bila tako zadovoljna, kljub temu, da sem morala čakati v gužvi, ampak jaz sem res uživala. Drugo bi pa vprašala, prebrala sem na internetu v vezi tole, ko se zdaj podpisuje peticijo za pokojnine, ne, gre? Ja. Da je rdeča nit dala zraven obrazce za podpisati za eutanazijo. Je to res? Mm-hmm. Ja, bom razložil. Ja. Ok, hvala lepa. Ste še kaj hoteli? Ja, dobro, prosim razlo. Ja. Hvala lepa. Lejte, ja, super je bilo videti tole, ko vidiš to enotnost, to podporo slovenskega kmeta. To je tako res, res dober občutek. Zdaj, tukaj pa jaz, je pa treba... To sem pozabil in moram nujno opozoriti. Glejte, vložena so pobude za dva zakona. Enega je dal Inštitut 1. oktober, ki ga vodi Pavle Rupar, in sicer za više pokojnine. Drugi istočasno pa ta neka srebrna nit, ali kaj so že Biserka Marolt Meden, pa zakon, s katerim bi uzakonili zastrupitev ljudi. Samo zastrupitev. Zakon, ki bo pomagal zastrupiti ljudi. In ko hote, dejte podpreti ta zakon za više pokojnine, ampak ko greste na pravno enoto, bodte pozorni, za kateremu zakonu dajete podporo. Se pravi, za više pokojnine. Zahtevajte, da in izjasno povejte, da podpirate to. Jaz bom pa naročil in bomo imeli na novi tako na televiziji, kot na spletu jasno objavljen obrazec, kater zakon je za podpret, kater pa uzakonja usmrtitve. Postajamo država smrti namesto država življenja. In ko vidiš radostno takole, da se ne damo in tako naprej, pa bi zdajle uzakonili usmrtitve. Groza. Mene je groza. Tako da pozorni bote, ko dajete podporo, nikar zakonu za usmrtitve. Dobar večer. Halo. Ja, pozdravljeni. Kar izvolite. Ja. Halo. Kar lahko. Živjo. Poslušam. Jaz bi se pa v imenu vseh nas desničarjev najlepše rekel upravičil vsem levičarjem, ki smo jim danes popoldne pokvarili popoldanski počitek. A veste, ja. Nisem mogel spati. Pri tem krupu, pa pri tem množici, ki se je zbrala le v centru mesta. Ja. Še enkrat upravičila vsem levičarjem, za nemir oziroma motenje popodanskega počitka nikoga. Ja. Hvala lepa, da ste in prečno naprej. Ja, hvala, jaz se tudi upravičujem, ja, vem, ja. Lejte, eni smo uživali v pogledu na to ob teh hrupu je pač zato, ker je to sporočilo, pozitivno sporočilo. Eni so pa zelo trpeli, pa niso mogli počivati, tako da ja, iskreno opravičilo vsem, ki ste trpeli danes. Tudi konc koncev nekoliko več gneče je bilo v Ljubljani, ampak je treba nekaj vedeti. Lejte, spet razlika. Levičari so zaprli Celovško komplet, zaprli so obvoznico. Naši kmetje
so s traktori vozili po prometnih predpisih. Res, da so naredili zastoj, ampak z lahkoto bi zaprli obe strani ceste, pa niso. Tako da promet se je odvijal, kljub temu, da počasneje. Naslednjič bo, če ne bo pomagal, če ne bo zalegel, če ta vlada ne bo spregledala in začela poslušati, kaj so dejanski problemi, pa mislim, da ne bo nobenih težav pa orang zapret. Lejte, bomo že počakali. Lejte, mi ne bo težko. Dobre večer. Dobre večer. Halo, izvolite. Dobre večer, gospod Boris. Tu pa Janez, ko smo se že slišali enkrat, ko sem tek povedal, ko je gospa Fajonova tek govorila, kako bo drugače, pa drugače. Ko sem jaz pa rekel, da bo je pa drugače, bo je pa traktori prišli. No, pa so prišli, a ne? Ja. Pa smo jih videli. Tako da super. To bo za tole Novo Slovenijo, pa ko tek parira za temi levaki, pa če bi slučajno podprla ta ustavni zakon, pa mislim, da je ne bo več v parlamentu, tako da je čist brez veze, da to sploh podpira. Pa tale gospa državnega zbora, kaj je Tlakočerjeva. Ja. Ja, veste, ona pa če mora iti v Afriko, da svoje sorodnike malo bišče, a ne? Tako da, da so v kompletu. Ja. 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 Še za Goloba pa tek škoda besed. Ja, ok. Tako sem takrat povedal, a ne, ko sem takrat povedal, ko smo se pilali z avtom, a ne, pa ko je avto se pokvaril, ko je rekel Janša, a ne, ko je zavstavil, mislim, da me bencina zmanjkalo, ko je rekel Golob, še sreče, da ste vožili, jaz ko ne bi kar naprej pil, in to zbija, da je res, bo kar držalo ja. Ta njegova inteligenca. Ja. Gospod Boris, kar tako naprej se bo obrstovalo tole, kar se dela, da bomo zmagali, a ne? Okay, ja, itak. Hvala tudi vam. Ja, prav hudo brihtni se ne kažejo, ampak glejte, počasi, a zanesljivo se ljudje prebujajo. Jaz sem takrat že 24. aprila, se pravi, včeraj je bilo natanko eno leto po zadnjih volitvah, rekel, da so ljudje bili v nekem transu, mediji so jih uspeli zaslepiti, niso gledali, kaj je dobro za njih in jaz iskreno upam, da zdaj po toliko napakah, po toliko zgrešenih volitvah, ne, zdaj mi očitajo, ja, ti si navijač. Ne. Dajmo pogledati. Vse leve vlade, zadnjih 15 let zagotovo, so propadle. So propadle, nobena ni. Pahorjeva je šla na predčasne volitve, je propadla. Janković je sploh ni uspel sestaviti. Bratuškova je šla na volitve. Šarec na predčasne volitve. Cerar tudi je odstopil. Tako da, dajmo se nekaj naučiti. Pravijo, glejte v prihodnost, ampak poznajte zgodovino, ker na podlagi tega se lahko kaj naučimo. In to je zelo pomembno. Gremo naprej, dobro večer. Dobro večer, gospod Boris. Pozdravljeni. Izvolite. Jaz bi samo to povedal, da imate dobre živce v parlamentu, da ni doben pametni bil, da bi šel tam onemu malo zavezal jezik, ko je govoril in lažal. Kaj ne povem, laža je tak, da kar smrdi v njih. Ja. Hvala lepo, pa lepo zdrav. Hvala tudi vam. Ja, glejte, to je problem. Treba je videti, kaj je res. Jaz sem pokazal, Robert Golob je lagal v parlamentu. Zdaj, bom čist iskren, mene čist vsejen, a je on vedel, da laže ali ni vedel, a so njegove strokovne službe mu pripravile napačne podatke, ali je pa on zavestno lagal, namerno lagal. Tega si predsednik vlade ne sme privoščiti. Če se mu pa že zgodi, se more pa opravičiti. Robert Golob včeraj neke videe snemu je rekel, da je ne vem kakšne uspehe dosegel.
Ne vem, ne vem. Ali je pa iz enega drugega planeta, iz enega drugega vesolja. Mogoče je pa res to njegov dvojnik. Bom začel verjeti, da ima dvojnika. Beseda je danes vaša, torej gremo naprej. Dobro večer. Dobar večer, gospod Boris. Lepo ja, izvolite. Pozdravljen. Tudi vi. Imam en predlog, ki bojo naslednji protesti kmetov, pokojencev in tako dalje. Predlagam, da zablokirajo parlament in jim zaprejo vodo in jih pustijo noter toliko cajta, da bojo prišli k pameti brez vode in brez vsega. Ravno tako Jankoviča, ko imajo tisto svojo sejo na magistratu, naj ga zablokirajo in mu zaprejo vodo, pa bo videl, kako bo, ko bo celo Ljubljana brez vode zaradi njegove neumnosti. Toliko bi imela za enkrat, vesela sem, da se Slovenci prebujajo in da končno spoznajo, kaj so volili. Lep večer, še naprej in lepo pozdravljen. Hvala lepa tudi vam. Ja, lejte, to je tudi en od načinov, ampak rekli ste, da bi jim zaprli vodo, dokler ne pridejo pameti. Ne vem, če lahko, ne? To bi bilo malo nevarno, bi po moje eni prej umrlo že, ko bi prišli pameti. Ampak lejte, francoski kmetje pridejo v Pariz in pošpricajo vladno palačo z gnojnico. Ne? Zadnjič sem videl, zidajo, betonski zid se zidajo. In tako naprej, tako da naši so zelo dostojni, zelo na nivoju, na vsak način pa zdaj so dali čas vladi, da kaj uredi s konkretne ukrepe, ne bo. A veste, zakaj ne bo? Zato, ker tudi če bi hoteli, ne znajo. Gospa ministrica za kmetijstvo trdi, da se je hrana podražila za 20%, da pa so najbolj potrebni, najbolj kupljovani artikli se pa pocenili za 25%. O tem smo že govorili, ampak ona še kar ustraja na tem. Gremo naprej. Dobro večer. Dobar večer, gospod Boris. Dobar večer, izvolite. Tukaj Špela. Kaj ne rečem, pred enem letom nisem bila pristaš vst. Zdaj sem, ker imate zelo v redu zadevo. Moram vas pohvaliti. Bi vas pa malo skritizirala. Tudi to je dobrodošlo. Rada bi, ker RTV Slovenija 1 nima nobenih programov, bi vas pa prosila, da namesto kar naprej sobote pa nedelje predvajate, da začnete razmišljati o kakšnem filmu slovenskom. Ja. Hvala lepa, pa lahko noč. Hvala lepa tudi vam. Lahko povem takole. Nova 24 TV je informativna televizija, novičarska televizija in tukaj se glih razen s kakim dokumentarcem ne bomo pohvalili. Bo pa zdajle v kratkem, že recimo na T2, mislim, da v parih dneh, potem pa tudi pri ostalih operaterjih na Telekomu A1 s Telemahom se bomo tudi upam dogovorili, nov program, Prva TV, ki pa bo namenjen tem nepolitičnim vsebinam, rečemo temu bolj zabavni program, kjer bo noter tako slovenska glasba, razni kvizi, zanimive, tudi kak zanimiv dokumentarci in tako naprej. Počas ga bomo razvijali, bo pa zdaj v tem trenutku do septembra viden, bojo pač glasbeni spoti, lih tok, da platformo pripravljamo, v tem času bomo pa zunanjimi sodelavci in tako naprej, kolikor bomo pač finančno sposobni, postavljali vsebino tega programa in bo to program, ki bo namenjen tudi za take vsebine, kot ste vi rekli. Glede slovenskih filmov pa bomo tudi preverili, kako so dostopni, kake so cene in tako naprej. Če bomo lahko, bomo tudi to seveda predvajali, tako da je ta predlog dobrodošel. Tako, gremo naprej. Dobar večer. Ja, dober večer, gospod Boris. Vse najboljše pa, vse dobro za vaš pogum. Zdaj me pa
enkrat moram, ne vem, ne, moram mimo tega, to gospod Mojcu Šetinc Pašek, pa kaj ona nima nekakšnega, ne dobi službe druge, ali kaj, da bi nekaj drugega delala. Če to gledaš, ko tam pri vas zaslišuje, pa to ni za Slovenijo, to je ne vem, za kjer, za Korejo. Pa ne more se nekak zjasniti, da bi nekaj drugega delala, kar lahko bi delala. Drugo pa to... se svičujejo, zakaj mladi ne pridejo na proteste, pa to. Mladi se ne dvignejo. Mladi se ne dviguje, sicer ni čisto mlade, ampak ti, zato, ker ti so preskrbljene. Ti so zdaj v hotelu mama in tem zdaj tako paše. Njim nič ne manjka. Drugo je to, ko smo mi zraščali, pa mogoče bo še hujše. Ne gre za mene več, ampak gre se za tiste, ki pridejo za nami, ki ne bo no nič krivi. Pa da morali marsikaj prenesi, ko so naše predniki prenašali, marsikaj se je dogajalo. Drugo pa, tudi da se ta kuča enkrat nekam omakne, da nekam gre, jaz ga ne rečem gospod, pa nič, ker me je sram, da je prekmurec. Se ne more nekam omakniti, pa nekam oditi, ker to več ni. Za poslušati pa zagledati. Tako da to so vse takšne stvari, ne vem, Janšo pa toliko zmerjajo, pa toliko, saj on se, te nobeden se ne more primerjati z Janšo, no, niti nobeden ne od teh politikov. Pa to, ko so to v toj svobode, to so klavni, to niso politiki, meni je žal, 50% ne rečem, da so tudi izkušene politike notre. Na zadnje, v drugi 50% to pa ni zagledati. Sram me je, ko mi tuj državljan reče, kaj pa vi imate to za vlada, kaj pa te potem pri vas je. Taj, niči nimajo ničega govora, ko bi mogo nekaj povedati, tam potem mu zmanjka vse in to, ne vem, to ne reč. Sram me je, da imamo takšne klovne notre. Ne naredijo pa tako nič. Ja, samo za sebe gledajo. Hvala lepa. Da je še toliko dobro, da so se kmetje prebudili, da se kmetje malo zorganizirajo, pa ne, reč. To ne moreš gledati več takšne stvari. Pa zdaj se bo že po čase se moglo bati. Te Mojce Šetinc Pašek ta gleda, kot če bi 9 požrla pa na 10 gledala. Drugi niso boljši, ne bom zdaj izpostavljala po imenu, ampak tudi so takšne notre, da ne pašajo v to vlado. Ne, nikakor ne. Dobro, gospod Boris, pa kar naprej, držite se. Pa, hvala lepa. Delajte tako naprej. Hvala lepa tudi vam in lahko noč. Ja, zdaj, kar se tiče Mojce Pašek Šetinc, ne? Evo, bom povedal danes. Gospa Mojca Pašek Šetinc bo dobila kazensko prijavo kaznivega dejanja. Bomo lepo vložili na tožilstvo, ker je gospa delala nečedne posle z našimi podatki. Nepooblaščeno jih je pridobivala, obdelovala in tako naprej. Prav tako smo prijavili inšpektoratu z informacijski pooblaščenki in gospa bo imela kej za razlagati na sodišču in inšpektorjem. Tako da bomo za zabavo, ker se ona tako rada ukvarja z nami, še mi se z njo malo ukvarja, pa da bo ona videla, kako je to. Sam s tem, da mi delamo zakonito, ona pa nezakonito. In je treba malo pokazati tudi zobe. Jaz pa sicer načelno, ko mi čakam, da me ta gestapo bataljon v državnem zboru, ki se imenuje preiskovalna komisija, pokliče na zaslišanje. Bo zanimivo, zabavno, zelo bo. To je to, gremo naprej. Dober večer. Dober večer. Izvolite. Ste. Ja, tukaj je pa spet Vinko. Iz ja. Las. Pudov mo čas. No, Vinko, kar izvolite. Se sprašujemo, kašne uspehe ima naš premier, ne? Mm-hmm. Jaz pa vidim, kašne uspehe. Ravno danes je bil en lep uspeh. A ni bil en lep uspeh, gospod Boris? Ja. A je bil en lep uspeh? Po enotu je kmete. Tako. In pozdravljam vse kmete, jim čestitam tistem, ki so vsi šli. Tisti, ki so pa niso šli, naj pa drugič pomislijo, če bo, da bi tudi pristopili k tej stvari. A ne?
Potem pa še dela bo tudi, ne vem, kdaj imamo pa tela upokojence, ja. No, protest. 3. maja. No, tako, takrat bi nas pa naj bilo 10,000. Si želim tega, 20. da bi naši, ne bom rekel vlada, ampak sodrga, jaz to imenujem sodrga, pa me najkašen, bom pa plačal, če je. Ampak ne, jaz mislim, narobe. Da je to pač pomiljevalna prispodoba, ne, zdaj ne. Da jih pomilujem s to besedo. Ja. Da to ni, da si to pa zaslužijo to besedo. Ja. Prvico imate misliti. To je dovoljeno, za enkrat še dovoljeno. Pa rekel, preljubi Slovenci, zbudite se, štrajke oni, pa naša vlada pač, naša sodrga, si želi štrajkov in govori, da ima da je to napredek in potem naj pa tak napredek tudi bo, potem pa tudi protestirajmo. Pa bomo videli, kdo bo prej popustil. Amam bravo. Bravo, se strinjam. Ja. Tako. No, hvala lepa. Za enkrat bi to toliko mal, no. Ok, hvala lepa. Ja. Hvala lepa, lahko noč. Ja, s temi protesti so 3. maja, se pravi upokojenci. Ne pa pozabiti, zdaj že napovedujemo 3. junij, Škocjan, občina Škocjan na Dolenjskem. Veliki zbor ali pa piknik, združenje v podporo Novi 24 TV. Vabljeni vsi, boste dobili tudi po pošti, tisti vsi, ki ste donirali, vsi, ki ste člani kluba, dobite vabilo, če se boste prijavili do roka, vse bo pisali v pošti, je karta brezplačna. Želimo, da vas čim več pride, da pokažemo, kako močna je Nova 24 TV. Tudi to je v teh časih potrebno. V glavnem več informacij zdaj le bo v prihodnje. Imamo še en mesec časa, do takrat v tem času bomo vse povedali, dobili boste pošto, dobili boste vabila, v glavnem super bo, zabavali se bomo, fajn se bomo imeli, pogovorili se bomo, ansambli bojo, v glavnem žurka, pa tisto, kar je pomembno, podpora Novi 24 TV. S tem svojo prisotnostjo podpirate tudi nas. Imamo zdaj 2 stvari. Na eni strani povemo vladi, da je čas, da spokajo, ne, zato, ker ne maramo butlov, naj grejo, pa tudi v podporo Novi 24 TV, to pa 3. junija. Danes je bil čudovit protest kmetov, v 3. maja bo čudovit protest upokojencev, pol pa eno čudovit shod za podporo Novi 24 TV, pa vmes bo še protest proti kanalu C0, proti Jankoviču, za čisto pitno vodo v ponedeljek, pa ne zdaj ta, kaj prvi pol. V glavnem dogaja se velik in mislim, da mora ta vlada se zbuditi iz tega spa, iz spanja in začeti delati. Gremo naprej. Evo, sprejmem še en telefonski klic. Dobro večer. Dobar večer, Boris. Rudi tukaj iz Gorja, ampak ne v medved. Ne, ok. Z njim sem imel pred kakim 15 letom direktni spopad, ki ga še danes ni pozabil, ker sem mu malo krnil njegovo integriteto. Uh-huh. Ampak nisem klical zaradi medvedov. Danes sem bil na občin, ne, in podpisal zahtevo za više pokojnine. Objelim sem pa vzel tist list za eutanazijo. Uh-huh. In ko sem ga prebral, sem videl za naslov za življenje, ne za smrt. Uh-huh. Pa sem pa doma premišljalo, dejansko gre za življenje nas upokojencev. Prosil bi vas, da razložite, ali gre res za življenje, ali gre za smrt. Bolj kot ste pa
pri tisti gospe razložili. Ja. Poslušam lahko noč. Hvala lepa. Ja, glejte, gre za življenje, ne? In sicer na tak način, da ga ne bo več, če bo ta zakon uveljavljen. To je manipulacija. To je manipulacija, gre za evtanazijo. To je usmrtitev z strupom. In to imenovati zakon za življenje je perverzno. Jaz vem, da marsikdo reče, sej, če pa tako hudo, pa sem tako bolan, pa tako naprej, pa neozdravljivo, pa boli me, pa kar ubite, nočem živeti tako. Ampak vsi tist trenutek, ko pride, želijo še živeti. In še nekaj drugega je. Polje zlorab je tukaj neskončno. Sva danes s kolegom govorila, Aleksandrom, recimo, dementen človek, vemo, kaj je demenca, se niti dobro sebe ne zaveda, ima skrbnika. Kdo bo odločil o tem, kdaj si on želi umreti? Če si res sploh želi, kako se bo to ugotovil? Grozljiva zgodba. Ne, jaz odločno nasprotujem temu, zakaj, ker je tukaj polje zlorab. Neskončno, jaz pa našim inštitucijam, marsikaj ne zaupam, to, da bi pa odločalo o mojem življenju, pa sploh ne. Tukaj gre za življenje, ker ga lahko zgubimo proti svoji volji. To je bila žalosten konc, gremo naprej. Raj podpište unga za življenje, za upokojence, za više pokojnine. Za više pokojnine, ker si jih zaslužite, ste si jih že zaslužili s svojim delom. Drugač pa 3. maja v Ljubljano na protest, pa 3. junija v Škocjan podpret Novo 24 TV, pa v glavnem še bo protestov, jaz jih bom napovedal na naši televiziji, na naših spletnih portalih jih bomo napovedali. Danes pa čudovit dan je bil za nami, kmetje so pokazali, da so sta pravga testa. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, vam pa hvala lepa in lahko noč. Yeah.